Makos, lepo, da ste z nami. Boste brcnu žogo ali boste zamahnu zastavico? Ja, škoda, da ne bom brcnu žogo danes, ampak bomo namahnu zastave. E sou muito feliz da Lato Bidel te dirco, que era chutem de energia e todas mo na técnica. Maribor, campeão. Maribor, pa je vendarle tudi izredno športno mesto. Maribor ima 140 športnih različnih društev, je tudi ena izmed identitet meščanov, vsekakor šport, tudi na tem moramo graditi dalje, to je velika priložnost, kar je tudi povezano z ne samo z športnimi dosežki, najboljših športnih, ampak tudi ima vzgojne učinke za naše mlade, da se znajo organizirati čas, se disciplinirati, iti preko sebe, kar je potem v življenju sva pomenil, tako da sam, kot veste, sem tudi bil športnik, pravzaprav sem še vedno, da razumem ta del življenja in mislim, da je dobro tako za zdravje vsakodnevno, kot tudi za kasnejše poslovno življenje. Želim vam uspešno dirko. Hvala lepa.